Slava vsa pripada ti, pojemo ti skupaj pesem vsi. Slava vsa pripada ti, Bog. Poj aleluja Bogu le, slava aleluja, res velik je. Slava vsa pripada Bogu. Slava vsa pripada ti, pojemo ti skupaj pesem vsi. Slava vsa pripada ti, Bog. Poj aleluja Bogu le, slava aleluja, res velik je. Slava vsa pripada Bogu. Slava vsa pripada ti, pojemo ti skupaj pesem vsi. Slava vsa pripada ti, Bog. Poj aleluja Bogu le, slava aleluja, res velik je. Slava vsa pripada Bogu. Bog rešitelj, Bog zdravnik moj, naša si pomoč. To si ti, Bog rešitelj, Bog zdravnik moj, naša si pomoč. To si ti, slava vsa pripada ti, pojemo ti skupaj pesem vsi. Slava vsa pripada ti, Bog. Danes se spominjamo začetka reformacije. Zato poglejmo nekaj osnovnih sporočil, ki so jih oznanjali reformatorji. Njen glavni začetnik je bil nemški katoliški duhovnik in avguštinski menih Martin Luther, ki je 31. oktobra 1517 v Wittenbergu napisal listino z 95 tezami o napačni moči odpustkov. Reformacija je bila versko gibanje, saj je Luther kot duhovnik videl potrebo po preureditvi rimsko-katoliške cerkve. Luther je med drugim zahteval naslednje: naj bo cerkev ponovno preprosta, prav tako tudi bogoslužja. Zavzemal se je proti čaščenju svetnikov in relikvij, plačevanju odpustkov. Vsak vernik naj bere Sveto pismo v svojem materinskem jeziku, da bi lahko razumel in sprejel odrešitev, kateremu Bog po svoji milosti in ljubezni ponuja. Luther je sprva zahteval le reformo katoliške cerkve. Ker pa ga je ta zavrnila, se je oblikovala nova cerkvena organizacija, luteranska cerkev. Podobno se je zgodilo tudi v mnogih drugih deželah. Luther je zanesljivo ena najbolj markantnih osebnosti ne le protestantizma, ampak tudi celotne zahodne civilizacije. Reformacija je imela mnogo širši vpliv, kot je pričakoval Luther, ne samo na duhovno življenje cerkve, ampak tudi na kulturno in politično gibanje v 16. stoletju. Lutherov vpliv na zahodno filozofijo
književnost, politično in socialno misel je bil zelo velik. Prosvetljenstvo je v reformaciji videlo kot boj za razum in svobodo vesti zoper srednjeveško praznoverje. Mnogi so Lutra občudovali zaradi prevoda Svetega pisma kot velike jezikovne dosežke. Filozofi so pripisovali reformaciji kot zelo pomembno osvobojočo vlogo človeške miselnosti. Hegel dejal, šele z reformacijo se je začela svoboda duha. Celo za Marksa je bil Luther nosilec nemške teorijske revolucije. Odkriti Lutra danes pomeni vzeti ga resno, pomeni dovoliti mu, da nam pripomore v našem lastnem, odgovornem razmišljanju o tem, kaj pomeni biti kristjan tudi v našem prostoru in času. En od glavnih reformacijskih spisov Lutra je spis o svobodi kristjana. Glavna tema je bila, kot že pravi sam naslov, svoboda kristjana. To pa je tema, ki je aktualna za vsak čas, še posebej danes, ko se soočamo in srečujemo vsakodnevnimi protesti za svobodo posameznika. Zato nam lahko reformacijsko sporočilo še danes pregovori zelo globoko in razodene osnovne potrebe vsakega človeka. Na reformacijo pa smo lahko ponosni tudi Slovenci na našega Primoža Trubarja, očeta slovenskega jezika, avtorja prve slovenske knjige Katekizma leta 1550. Trubar ni postal začetnik slovenskega jezika, literature samo iz narodne zavesti, temveč iz ljubezni do rojakov na osnovi Svetega pisma. Njegova želja je bila, da bi lahko Božjo besedo Slovenci brali v svojem materinem jeziku, ki ga človek resnično razume in mu seže do srca. Trubar je razlagal Božjo besedo in je imel željo, da jo lahko tudi njegovi rojaki berejo v svojem jeziku, da bi v njih prebudil resnično vero. Spomnimo se ponovno ob dnevu reformacije, kaj je bilo glavno sporočilo reformacije, v kateri sta se Martin Luther, naš rojak Primož Trubar in mnogi drugi zelo trudili. Kaj so učili reformatorji? Kaj si je želel Primož Trubar? Verjetno je večini znan stavek, ki ga poveda Trubar. Za vse Slovence prosim, milost, miru, usmiljenje in pravo spoznanje Boga po Jezusu Kristusu. Njegova prva želja za Slovence je bila, da bi spoznali milost Boga. Kaj je milost? Dobiti, česar si ne zaslužimo. Težko je včasih sprejeti, da bi dobili nekaj, kar si nihče ne zasluži. V Svetem pismu imamo čudoviti primer milosti. Eden od hudodelcev, ki sta veselo na križu, ga je preklinjal in mu govoril: ali nisi ti Mesija, reši sebe in najo. Drugi pa mu je odgovoril in ga grajal: ali se ti ne bojiš Boga, ko si v isti obsodbi? In midva po pravici, kaj ti prejemama primerno povračilo za to, kar sva storila. Ta pa ni storil nič hudega. In govoril je: Jezus, spomni se me, ko prideš v svoje kraljestvo. In on mu je odgovoril: resnično povem ti, danes boš z menoj v raju. Eden od hudodelcev, razbojnikov, je postal deležen odrešenja. Kaj je storil, da je postal deležen odrešenja?
Nič. Nobeno dobro delo. Vse, kar je storil, je bilo njegovo spoznanje, priznanje, da je kriv, grešnik in rabi Jezusovo pomoč, odpuščanje, milost. Druga globoka želja molitev Trubara je bila sprejetje, doživetje miru. Mir z Bogom, notranji mir in mir z drugimi ljudmi. Hebrejska beseda za mir je šalom, kar pomeni vse splošno blagostanje, mir. Svetopisu nam razodeva, odkot prihaja ta mir. Nič ne skrbite, ampak v vsaki priložnosti izražajte svoje želje Bogu z molitvijo in prošnjo za hvaljevanjem. In Božji mir, ki preosega vsak bo varoval vaša srca in vaše misli v Kristusu Jezusu. Globoki mir lahko doživimo v svojem srcu, ko se spravimo z Bogom. In potem prinašamo naše skrbi, želje pred našega Boga in ga prosimo za pomoč. Trubar je molil za usmiljenje. Usmiljenje pomeni, da ne dobim kazni, ki si jo zaslužim. Poglejmo primer v Svetem pismu. Zato je nebeško kraljestvo podobno kralju, ki je hotel napraviti račun s svojimi služabniki. Ko je začel računati, so mu privedli nekoga, ki mu je bil dolžan 10,000 talentov. Ker ni imel s čim povrniti, je njegov gospodar ukazal prodati njega, njegovo ženo, otroke in vse, kar je imel, ter poravnati dolg. Služabnik je teda padel preden in ga prosil: potrpi z menoj in vse ti povrnem. Gospodar tega služabnika se ga je usmilil, oprostil ga je in mu dolg odpustil. Nekdo je izračunal, da bi povprečni delavec v tistem času za plačilo dolga 10,000 talentov moral delati 150,000 let. Se pravi, misija nemogoče. A ni potrebno biti Bogu hvaležen za tako veliko usmiljenje. Ne zavržimo Božjega usmiljenja do nas. Na koncu Trubar končuje: in pravo spoznanje Boga po Jezusu Kristusu. Če beremo prvo slovensko knjigo Katekizem, vidimo, da je bila njegova želja za Slovence, da bi prišli do pravega spoznanja Boga. Razumel je, da so milost, mir in usmiljenje kot dar in sad, ki sledijo pravemu spoznanju Boga. Tisti, ki sprejme milost, mir in usmiljenje, doživlja pravi in osebni odnos z Bogom. Njegova hvaležnost je v Bogu za Božji dar od rešitve. Z milostjo ste namreč odrešeni po veri. In to ni iz vas, ampak je Božji dar. Niste odrešeni iz del, da se ne bi kdo hvalil. Je sporočilo reformacije relevantno za današnji čas? Za Trubarja niso bili največji problemi v 16. stoletju napadi Turkov, niti smrtonosna kuga. Trubar je razumel, da se vsak človek sooča z največjim, temeljnim problemom v svojem srcu. Zato je katekizem sestavil tako, da bi lahko vsak neizobraženi Slovenec razumel ključne resnice Svetega pisma. Da je vsak človek grešnik in potrebuje odpuščanje svojih grehov skozi Jezusa Kristusa. Trubar
je zelo jasno učil o osebni veri vsakega človeka, da mora verovati in sprejeti odrešitev, ki jo ponuja Bog v Jezusu. Največji problem niso vojne, kuge, finančne krize. Seveda so to vse velike težave. Toda, če se človek ne spravi z Bogom, lahko zapravi svojo večnost, kar pa se ne da primerjati z začasnimi zemeljskimi težavami. Zato je Trubarjevo sporočilo pomembno tudi za današnji čas, saj še vedno veliko ljudi živi neko formalno krščanstvo in ne pozna temeljnih resnic odrešitve. Tudi večno hrepenenje po osebni svobodi, ki je še posebej aktualno v današnjem času, nam lahko da samo Bog. Zato ob koncu pridimo v molitvi pred našega Boga, kateri nas ljubi in je skozi Jezusa Kristusa vse storil za našo odrešitev. Vse, kar mi moramo storiti, da v veri to sprejmemo, da priznamo svoje grehe in povemo: Jezus, odpusti mi vsak greh, odpusti mi, da nisem vedel, da nisem razumel, da sem spregledal, da si ti na križu vse storil za mene. Odpusti mi in odpiram ti srce, sprejemam te za svojega zveličarja in odrešenika. Daj mi svoj mir, daj mi mir, ki mi daje moč, da lahko živim na tej zemlji. Eno življenje po tvoji Božji volji, da sem lahko luč in sol. Da, vse je storjeno. Naj ti praznik reformacije oživi, prebudi, omogoči, da ponovno spregledamo, kar je Bog na križu storil za nas. Želim vam prijetne, blagoslovne praznike in veliko Božjega blagoslova. Šalom.